Ovaj bog, tukaj le bom zdaj posnel drugi del iz osme knjige, velikega Janeza, ali Anġelija in sicer 50. poglavje o remljanju, veležni Mariji in Magdaleni. Tukaj sem se označil nekaj pomembnih vrstic, v 14. odstavku. Kaj ti kdo pravega učenca, ki sem ga jaz obudil, ne spoštuje? In mu, ne, in mu v mojem imenu ni hvaležen, da tudi mene, gospoda in mojstra, ne spoštuje, in mi ni hvaležen za izkazano milost. Kajti, če prebudim učence in proroke, se to ne zgodi samo zaradi učencev in prorokov, temveč zaradi vseh ljudi in zato morajo biti učenci in proroki tudi spoštovani zaradi tistega, zaradi česar sem jih poklical. Kdo uročence in proroke v mojem imenu sprejme v ljubezni, Za ljubeznijo in iskreni hvaležni spoštovanje in tega bom tudi jaz obvrval, tako da je to izkazal meni. Obvrval na način, kako je to izkazal meni. In bo nekoč tudi prejel učenčevo in prorokovo plačilo, in to vsekakor ne bo majhno. Gorje pa lažnim učencem in prorokom, ki se bodo tako kot farizeji, visoko dihovniki, dali čestiti in kaj takega. Tudi zakonsko zahtevali od ljudi. Resnično takšni bodo obravnavani, kakor tatovi in ropari in nekoč zelo osramočeni, predvsem angeli.